Te obleke so odkle. Mislim, da so omivate. Probo obleko. Kaj boš ti tudi? Boš ti tudi čebelar? Ha? Boš ti? To je mogo zaviti. Vse je dobro, vse ni treba zapeljati. Samo to je pa. Fejsal. Ali pa čak, te ne si vklop. Fejsal, imam se vklop. Aha, vi kaj ne bi. Ej, ja boš od tam. Ne, hvala. Ne, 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 ne. Imam avto. Tule bi še enkrat draga slikala, če bi ne bi čisto. Ne, pravim, da Sofi. To, stani. Odlično. Če pa čebelari morajo odleči, ki grejo? Ja. Nam pa grejo. Kaj? Globok morajo pa grejo. Pusti za interplek, ki so maleč, ne znam bo maleč. Aha, dobro. Kuram ti, če imaš stavke? Stam, zdaj, če nimaš, potem bom pa stav, če bi pošel. Ne, tako je. Imaš dobro delo mesto. Dobar dan, če te probam, kakšen met. Si mislijo, da je zapravljeno. Ja, pa to zdaj še ne gre. Ne, tu imam med posebej kajte. Ne, ne, umakaj se. Umakaj se tega. Kar je bilo, so je gospodično tam ne prodala, velika pa še nikaj letos še ni bilo več. Da se ta obleka spada pa tjeno, ne?